Živijo, še sem živ. Imam dobro novico za vse brate in sestre v res je da. Poslušajte, glede na to, da policisti spremljate moj kanal, vam zagotavljam, da bojo vaše prošnje uslišane po višji plači. Vsi ostali prijatelji vam pa povem, da bo zelo vroče postalo v Sloveniji in precej zabavno. Zato, ker je res je da prišla v Slovenijo. V glavnem bo precej zabave, precej smeha. Precej bo zabavno. Pa tudi policisti bodo imeli više plače. Ajde, živijo.